Pred davnimi stoletji je stal mogočen grad, med praprotjo in hrasti, v njem je prebival škrat. Ta škrat ni bil navaden škrat, ta škrat je bil učen in razen tega odsopadne čepice zelen. Škratgar mu je bilo ime, rad je imel tišino, da je lahko nemoteno študiral zgodovino. Umetnost cenil je nadvse, vse knjige je prebral, knjige je ogledoval, vse slike je poznal. Škratgar je bil najbolj učen od vseh učenih škratov. Škratgar je bil najbolj zelen od vseh zelenih škratov. Zeleno brado je imel, zeleno polt lase, zelene nohte na rokah, pa jezik in zobe. V zelenem stolu je sedel, zelene knjige bral je, zelenem listli predel je in tudi kadar spal je, zelene sanje sanjal je v zeleni posteli in sploh na svet je gledal le z zelenimi očmi. Pa leta so minila, porušil se je grad, v 100-leten sen utonil je gaj sedeni skrat. Zelenim markom praprotjo rasle razvaline so danes le brez spomin in košček zgodovine. Pa veste, kaj so v lanskem polju je zgodilo? Pod mahavnem valinah se nekaj je ganilo, ko da nekdo bi zehal in se pretegoval, kot bi nekdo zavzdihnil. To sem pa dolgo spal, pa dve zeleni roki, prezetem pa smo tu. In tu prenos pogleda in mali škrat je tu. Zeleni škrat me žika z zelenimi očmi. Otresa sebe mravlje in mrvice prsti. Odzne se naokoli, se opije od strahu, ko vidi razvaline, saj sploh ni več kratu. Vse naokoli drevje, grmovje in suhjat, kako bi tu prebival nekdanji grajski škrat, ki vajen je živeti v sobanah s slikami, na zloščenem parketu, med lepimi stvarmi. In gal utrne solzo, obrne se in gre. A kam se je namenil, tega se sam ne ve. Na srečo ga vzre golob, ki mimo prileti in stiski ga poprosi škrat, da resi ga skrbi. Prijazni ptič ne reče nič, le hrbet mu nastavi, počaka, da se gal usmela in se na pot odpravi. So noči letita brez postanka, ves čas nad glavno cesto in ravno ko se dan stori, prispeta v glavno mesto. Golobček, hvala, reče škrat, dovolj bo potovanje. Odloži me na kakšen grad, da se nasegim van. Saj zdaj nikjer ni več gradov, se zasmeji golob. Ne veš, da jih že stavno je uničil časa zob. Kaj pa je tam? Zakliče gal. Glej, tistale palača. No prav, ponesem te še tja, če misliš, da se splača. Glej, galerija piše tu, to je pa čudna reč, se pravi, da vedo za me. Ej, to mi je pa všeč. Adijo škrat, mudi se mi, da vam čakajo. Golob svrči, a škrat strmi skozi ključavnico. Pa si popravi čepico, tesno prepaše suknjo, zajame sapo, brez težav se splazi skozi luknjo. Oho, kako je to lepo in kakšen blažen mir. Zlata se svetli krlega pod začetek okvir. Seveda je pred temno, a tega manj ni. Se škrati, če se ne naše, si svetijo z očmi. Potem se gajda mišljena po sobah razdeluje, pa sliki pa vykrablja in sam se bolj modruje. Ana, samo tretja bi mi povedali, kaj je vaša hčerka v tisteli knjižici. In ti puščavni ptilen, zares sem te vesel, ker ranjeno kosilo si v svoje vasto vzel. Ej, kakšne krasne hlače,
pa ga ceno psil, pa tisto krn kuža, pa plemiški naziv. Ne moraš ni čakaj, ne boš končal dekleta, ko strete vidiš, Juli bo rešena Marjeta. Kar ga gleda znan obraz iz nasprotnega zidu. Obraz v okviru tem pas, domačega rodu. Delesna gospodična to škrapne govori, ta roža je za vas, naj z vami ulicati. Potem se kar gleda v sosednja dva portreta, šapne do pihe, tudi sem karpeta. In vi, kot svoji zdravniki, uspeli in brokat odeti, kako da se ne starate, nesnjevi in nesleti. Ko si odvočil oči, šplotkaj naprej odrine, pred novo sliko obstoji, to pa je vtis družine. Potulska usede se na tla, k primičevima otrokoma. Nekoč je Julija bila prav tale mala deklica. Kot vsakškrat tudi Gal pozna različne čarovnije, zato pričaral isti mah, praši nove si poezije. Med branjem pogleduje, ko spič o tem dihac. In če kdaj tujca občutuje vas, a škrat le hip zasanja in brž zakrvi. Ljubezen je pač nekaj, kar le srce teži. Galerij se odpravi na svetli gladki led, ko drugi se zadrsa in cepne na parket. Predahniti bo treba, sam sebi se smeji, potem glavam v bohinju, nabira si moči. Gal gleda lepo sliko, se so gori, na trači so pastirci in vode živali. Na novi radi boter, ej, zački, brez skrbi, polomljena je puška in te vam ne zgodi. Ker gaža novčenina, a petka srca, zvuče se napeti in zrozihra. Zamišljal mož je svedal, švetilko je priškal, le kaj bo pismo pisal, komu ga bo poslal. Škrat kuka mi čez plano, a mož ne mara prič, zato še v tihožitju kaj godrnja pa nič. Poslednji venec rožic bo skoraj da gotov, pa svetimo vsem priplešemo domov. Povinite na kapico vsaj enega življenja, poprosi Gal otroke, pa so že razdeljeni. Tako je samim praznikom, kaj neki ne počne, kaj se ozira naokrog, kaj črnsko dekle in tam kozak na konju, mirno kot zimki špi. Ob tem prizoru tudi Gal v široki svet si zapi. Saj se nič ne vidi, tako močno sneži, šli bomo v Škofjo Loko, ko vreme se zvedri. Ob takšni zimski sliki, ki Gala srečam jaz, takoli pomladrijo zeleni uhni in obraz. Morda pa bi še raje počakal do poletja, ko dajejo dekleta kar bosa sredi cvetja. Še Gal bi rad zaplesal, a si oplesal kedi, pozgabil ga krmefjo in z njo se zavrti. Ker sonce žge, rdeč parazol nad glavo nama si razpne, a tukaj hitro teče čas in že jesen deželo gre. A Galu proč se ne mudi, saj še našel galerijo. Po njegu pričakal čistini, ko prve breze pozlatijo. Kralj bo lešnike nabral, da v kotu nove domačije pred novimi prijatelji stavno zima se prebije. Lahko si Gal je našel dom, kot v starih časih v njem živi. V noči slika mi kramlja, a dan, ker dobro prespi. Še včeraj spal je v gubah lesenega rokava. To vem, ker sem mi kukala svetlo zelena glava. Mogoče kaj se skriva, kakšna temačka slika, mogoče je za srajco lesenega svetnika. Sploh pa, kaj skriva se tako, kaj je tako previden? Kdor ne verjame v pravljice, je sam škrat neviden, pa vi človeški škrateli pojdite v galerijo. Oglejte množico slik, ki tam na vas visijo, a stopite tiho na škrateli spočite in slik se ne dotikajte.
če bi smo triškrat objeli, lekatno in revež gre. Nikar pa ne preprošite, potihoma, kaj ne?